Pozdravljeni, sem Anne-Marie in v današnjem videu, ki je drugi del, saj ste si prvi del že ogledali in ste se že naučili, kaj so to vzporednice in kako se rišajo vzporednice, v današnjem videu v drugem delu pa bomo pogledali pravokotnice. Torej, naučili se bomo, kaj je pravokotnica, kako se narišajo pravokotnice in ogledali si bomo nekaj življenjskih primerov, kjer najdemo pravokotnice. Tukaj na tabli se nam že predstavila, narisala primer pravokotnih premic. Da si bomo lažje predstavljali, kaj se bomo danes sploh učili. Narisala sem premico A in premico B. Ti premici sta pravokotni. To sem napisala tudi simbolno. Premica A je pravokotna na premico B, prav tako je premica B pravokotna na premico A. Torej, ta znak na sredini je znak za pravokotnost. Kot vidimo, kjer se premici sekata, oklepata pravi kot. Pravi kot je značilen za pravokotne premice in ga označimo vedno, ko rišemo pravokotne premice. Preden pa preidemo na risanje pravokotnih premic, pa si zvezke zapišimo definicijo pravokotnice. Torej, pravokotnica je premica, ki z dano premico oklepa pravi kot. Pa si pogledamo, kako se nariše pravokotnica. Prvo narišemo poljubno premico in jo označimo z malo tiskano črko. Jaz bom označila z malo tiskano črko I. No, sedaj smo narisali premico, sedaj pa si pogledamo, s čim si lahko pri risanju pravokotnic pomagamo. Na geotrikotniku najdemo črto, ki poteka od izhodišča merila do nasprotnega oglišča. S to črto popolnoma prekrijemo našo premico, tako da ta črta na geotrikotniku in sovpada z našo premico. Narišemo še eno premico in jo označimo s poljubno tiskano črko. Jaz bom označila tiskano črko, malo tiskano črko K. Ti dve premici sta pravokotni. To označimo s pravim kotom. Sedaj pa naredimo še simbolni zapis. Torej, premica I je pravokotna na premico K. Prav tako je premica K pravokotna na premico I. Da ponovimo, kaj je pomembno pri risanju pravokotnice. Torej, pomagamo si s to navpično črto, ki poteka od izhodišča merila, od ničle, do nasprotnega oglišča. To črto mora sovpadati s premico, ki jo narišemo v zvezek. In potem lahko tisti prvotni premici narišemo pravokotnico. Tudi na geotrikotniku imamo pravi kot, in sicer to. 90 stopinj. In s tem pravim kotom lahko preverimo, ali je neka premica res pravokotna ali ne. Tudi naše pravokotne premice lahko preverimo, če so res pravokotne. Tako, sedaj pa se malo odpravimo po hiši, mogoče tudi zunaj, z geotrikotnikom, s katerim bomo preverjali prave kote. Prosim, da nalogi prepišete zvezek in jo rešite. Potem pa samo preverite. Prva naloga. Nariši premice tako, da bodo veljali naslednji zapisi. Premica A je vzporedna na premico B. Premica A je prav tako vzporedna premici C. Premica C je pravokotna premici D. Točka R leži na premici C. Točka R leži prav tako na premici D. In točka O leži na premici A. Pa narišimo. Prvo narišimo premico A. Sedaj premici A narišimo vzporedno premico B. Torej, za vzporednice gledamo te vodoravne črte na geotrikotniku. Narišemo vzporedno premico in jo označimo z malo tiskano črko B.
Premica A je prav tako sporedna premici C. Torej je tudi premica B sporedna premici C in si lahko s premico B pomagamo, ter na njo narišemo sporednico. Sporednico označimo z malo tiskano črko C. Sedaj pa premici C narišemo pravokotnico D. Torej pomagamo se s črto, ki teče od izhodišča merila proti nasprotnemu oglišču. Postavimo jo na premico C in zarišemo premico. Ne pozabimo na pravi kot. Kot vidimo, je premica D prav tako pravokotna na premico B in pa na A, saj so premice A, B in C sporedne. Gremo na točke. Točka R leži na premici C, prav tako pa na premici D. Torej poiščemo premico C in D, ki imata le eno skupno točko. Torej, tukaj leži točka R. Točka O pa leži na premici A, kjerkoli lahko naredite točko O. Jaz bom jo napisala tukaj, označila. Druga naloga je ravno obratna od prve. Torej, pri prvi nalogi smo risali premice, pri drugi nalogi pa so premice že narisane. Poglejmo navodilo. V kakšnem medsebojnem odnosu so premice? Zapiši s simboli. Tukaj smo iz simbolov narisali medsebojne lege premic. Sedaj pa iz medsebojnih leg premic, ki so že narisane, napišemo simbole, v kakšnem medsebojnem odnosu so. Vidimo lahko, da sta premici B in C sporedni. Lahko tudi preverimo. S temi vodoravnimi črtami, pomožnimi na geotrikotniku, vidimo, da sta sporedni. Torej napišemo, premica B je sporedna premici C. Prav tako sta sporedni premici C in A. Spet lahko preverimo, pa vidimo, da sta sporedni. Napišemo, premica C je sporedna premici A. Če sta premici B in premica C sporedni, prav tako premica C in premica A, potem sta sporedni tudi premica B in premica A. Vidimo, da drugih sporednic več nimamo. Sedaj pa gremo na pravokotnice. Poglejmo, katere premice so pravokotne. Premica F je pravokotna na premico B. To lahko preverimo tudi s kotom geotrikotnika, ki je prav tako pravokoten, meri 90 stopinj. Vidimo, da sta premici res pravokotni. Zapišemo, premica F je pravokotna na premico B. Prav tako je premica F pravokotna na premico C. Da vidimo, preverimo in vidimo, da so tudi te dve pravokotne. Torej premica F je pravokotna na premico C. In premica F je prav tako pravokotna na premico A, saj so te tri premice B, C in A sporedne. Lahko si podaljšamo premico A, saj vemo, da je premica neskončno dolga črta. Neskončno dolga tanka črta. In vidimo, da so tudi ti dve premici pravokotni. Premica F je pravokotna na premico A. Premica D vidimo, da nima sporedne ali pravokotne lege s premico F, B, C in pa A. Le seka premico F in premico A. Sekala bi tudi premici C in pa B, če bi se nadaljevala. Lahko pa opazimo, da je premica E pravokotna na premico D. Preverimo s kotom geotrikotnika, če to velja. In vidimo, da to drži. Napišemo, premica D je pravokotna na premico E. Za na konec bi rada še nekaj dodala oziroma opozorila na to, kar je že Lara v prvem delu videa povedala. Enako kot pri sporednosti velja tudi za pravokotnost, da vsi življenjski primeri, ki so bili predstavljeni v videu, niso prikazovali premic, ampak so prikazovali daljice, saj premice v prostoru ne moremo prikazati. Vemo, da je premica tanka ravna neskončno dolga črta. Daljica pa je omejena ravna črta in jo lahko prikažemo. Torej vsi primeri so bili daljice. Sedaj pa smo prišli do konca videa, upam, da ste kaj novega se naučili, spoznali ali da ste le nekaj ponovili oziroma utrdili svoje znanje. Želim vam veliko, veliko uspeha v bodoče.